Evo, se zdaj nas je pa že veliko, evo, da bom še enkrat vsem lep pozdrav. Jaz sem malo morska, jaz sem na morju, zato smo danes v malo drugačnih okoliščinah. Ampak evo, za začetek bi vas vprašala, ne na koga, ampak na kaj mislite ali pa mislite, na kaj v življenju najbolj računate? Da malo začnemo pogovor. Na kaj bi rekli, da najbolj računate v življenju? Na sebe. Bravo, na se, bravo. Evo, zdaj pa eno še malo bolj specifično vprašanje. Na kaj na se? Kaj pri sebi je tisto, kar bi mogoče, da bi rekli, na kaj lahko, a računate, da vam sam pomagam misel usmerjati. A je to izgled? A je to položaj, a je to mogoče stanje na bančnem računu, ali je mogoče kaj drugega, kar nisem zdaj omenila? Kaj drugega. A veste, kaj je meni takoj prišlo na pamet, ko sem sama sebi to vprašanje postavila, takoj mi je bil odgovor na pamet, na svojo pamet. A? Sonja dela takole po čelu. Ja, ampak kaj pomeni pamet? Ne izobrazba, ne to znanje, ki ga dobimo tako s šolo, ampak ta jaz temu rečem zdravo razumska presoja. To, da znamo... Kmečka pamet smo včasih rekli, ja, ja, res je. Prav to zdravo razumsko presojo, da za sebe vemo, kaj se nam zdi. Včasih smo rekli, ali pa še rečemo, kaj za nas pije vodo. In da bi bili glede tega suvereni pri sebi ali pa v sebi, kaj se mi zdi pomembno, da imamo čim več informacij. Evo, to, da imamo čim več informacij o stvarih, ki se nam zdijo pomembne, o katerih se nam zdi pomembno imeti mnenje, ki nas prepriča, ki nas same prepriča. In da sem danes s tem začela naš pogovor, ni naključje. Ker to je namreč moj namen. To je tisto, kar bi rada vam predala na teh pogovorih. Če malo spremljate, in vem, da spremljate tudi to, kar objavljam v skupini, zdaj verjetno že veste, da res večkrat poudarjam, nikomur ne želim usiljevati svojega mnenja, pa ne samo, da ga ne želim, vem, da ga tudi ne morem, to ni možno. Si pa zelo prizadevam, da bi vam povedala čim več o tistih stvarih, ki so prvič se v mojem lastnem življenju pokazale kot zelo, zelo, zelo koristne, in za katere se mi zdi, da imam veliko argumentov, s katerimi lahko to podprem. In o teh stvarih se zdaj mi že od vsega začetka pogovarjamo, ampak zdaj v zadnjih, torej danes je drugi tak pogovor, pa res o nekem sistemu, o nekem znanju, jaz temu rečem sistem 9 življenjskih korakov. Nekje v enem postu sem, v objavi sem napisala, mogoče zveni tako res prelepo, da bi bilo res. Ampak je res. Je res, torej jaz sem v to prepričana, vam pa poskušam dati dovolj informacij o tem, da boste razmislili. Najbolj je to pomembno, da razmišljate o tem. Zato vas tako spodbujam tudi k komentarjem. Ne zaradi, ja, tudi zaradi mene, ker ko jih preberem, mi je to res dragocena informacija, da vem, a sem nekaj dovolj razložila, ali mogoče nisem dovolj dobro razložila, ampak tudi za vas. Ko se lotite pisati komentarja, ste zagotovo z mislimi bolj pri stvari, to je ena stvar, in druga stvar je, ko imate, ko izoblikujete svoje mnenje, potem znate veliko bolj pri sebi presoditi, kje se vaše mnenje razlikuje od mojega mnenja. Lahko bolj presodite, katero mnenje, novo, zdaj ni toliko pomemben, če je to moje mnenje, ampak star pogled, nov pogled, kater pogled vam bi bolj koristil v življenju, to se mi zdi tudi zelo pomembno, in da potem tudi bolj veste, zakaj, kaj vas je prepričalo v mnenje, ki ga imate, za kako lahko to spremenite, se pravi ta vidik, kako spremeniti mnenje,
Ker edino mnenje, do katerega pridemo sami, ki ga imamo, ki se ga držimo, to je edino mnenje, ki dejansko za nas šteje. A veste, moje mnenje za vas ne more šteti, dokler ne postane vaše mnenje. Pa spet bom rekla, moje mnenje nikoli ne bo postalo vaše mnenje. Vaše mnenje je vedno samo vaše mnenje. Ampak morda, in upam, da je tako, da tisto, kar vam želim povedati na teh naših pogovorih, vam daje misliti. To se mi zdi važno, da vam daje misliti. To je bistveno. In zato vas tako spodbujam k komentiranju, k razmišljanju, a ne, da bi na ta način lažje ponotranjili te stvari. Ko imate ponotranjene, se pa vi potem sami odločite, a boste to sprejeli kot svoj zorni kot gledanja ali ne. Ampak ustvarili ste si možnost, ustvarili ste si to, da lahko primerjate, kaj vam v življenju bolje služi, kaj vam bolj koristi. In na začetku, ko sem si jaz to skupino zamislila, sem si zelo želela, da bi bili to res pogovori. Zato sem jim tudi dala ime, naziv pogovori. Hvaležna sem vam za vašo družbo, takole preko ekrana, ker nas je dovolj, da se lahko pogovarjamo. Če ste pa vi bolj tiho, potem pa to res bolj postane moj monolog, moje predavanje. Se pravi, to ni to, kar bi si jaz v prvi vrsti želela, ampak sprejemam tudi to vlogo. Če mi tako vlogo dodelite, potem sprejemam tudi to vlogo. Bi pa rajši, da je to pogovor, absolutno. Tako, evo, to je bilo danes za uvod, čisto prvi uvod. Zdaj bi pa se dotaknila oziroma šla nazaj k temi, ki je pač v tem, torej zadnjič danes in še najmanj 7 pogovorov bo naša tema, torej ta sistem 9 življenjskih korakov. V bistvu tukaj govorimo o 2 stvareh. To bi rada takoj na začetku povedala, da vam poskušam približati 2 zelo ločeni zadevi, zelo različni zadevi. Eno je sistem 9 življenjskih korakov in njihovega zaporedja. Ko sem jaz s pomočjo Jyotisha razvozlala ta sistem, ga v bistvu rekonstruirala, Jyotish je namreč veda, ki, za katero pravijo, večina vas to itak ve, a ne, da naj bi imela tam 5-6 tisoč let za seboj. Se pravi, res veda, ki se zelo, zelo, zelo dolgo že ohranja med ljudmi in na žalost, niti ni nekih zelo zanesljivih verov, še manj pa seveda sogovornikov, rišijev iz svetskega časa, ki bi jih jaz lahko vprašala, kaj so imeli v mislih, ko so nekaj pač postavili. Zato sem rabila nekaj let, da sem rekonstruirala s pomočjo dogajanja v življenju, zakaj takšni korak oziroma zakaj ravno ti koraki in predvsem zakaj takšno zaporedje. In s tem zaporedjem teh 9 korakov mi dejansko dobimo vodič, dejansko vodič, ki ga lahko, na katerega se lahko v življenju zanesemo, da nas bo usmerjal skozi vsako izkušnjo. Se pravi, vemo, kaj nam je storiti, lahko vemo, kje se nam je zataknilo, če imamo občutek, da se nam je zataknilo in gremo lahko pač po teh korakih ne proti cilju, ker vsak korak je že cilj za sebe, ampak skozi vsako izkušnjo. Se pravi, ena stvar je razumeti logiko teh zaporedi. Torej, to je en vidik našega pogovora. Druga stvar je pa naslednja. Vsakemu od korakov pripada neko obdobje v življenju. In za ta obdobja so zelo značilne naslednje stvari. Katera želja nas takrat usmerja, kako nas motivira in v kakšna ravnanja nas vodi. Sprav, to je pa drug del tega sistema. To se med sabo v bistvu torej ne gre za isto stvar, gre za 2 stvari. Eno je, da dobimo zelo, zelo dragocene informacije, kako se lotiti vsake izkušnje. Dobesedno vodnik v 9 korakih.
zraven, usporedno, pa skozi isto orodje, torej skozi džotiš, dobimo pa še informacije, ki so zelo osebne, na zelo individualni ravni. To zaporedje korakov je enako za vse. Medtem ko dodatne informacije, te, ki jih dobimo pa o naravi, obdobji, ki jih doživljamo, te so pa individualne. Tako da, a ne, vam bom večkrat to povedala, da se ne bi tukaj mogoče kakšen dvom pojavljal. Torej, zdaj bom najprej, se bom najprej osredotočila na logiko zaporedja. In če se spomnite, zadnjič smo rekli, prvi korak vsake nove izkušnje je povezan z željo po občutku svobode. Kaj smo rekli? Da nam spremembe v smeri nečesa novega nakazuje želja, ko začutimo, da bi opustili staro, da bi se bodi si razbremenili, bodi si opustili ali pa osvobodili nečesa, kar počnemo. Zdaj pa, kdaj se ta želja pokaže? To sam ponavljam, ker smo zadnjič to že vse povedali. Če ne bi bilo zraven v našem življenju nečesa, kar bi na mesto obstoječega raje, se verjetno ta želja sploh ne bi nikoli pojavila. Se pravi, vedno mora biti ta primerjava, a ne? Ko se mi zavedamo, kaj bi nam raje, takrat se hkrati zavedamo, česa ne bi več. To je ta prvi korak. In če mi v tem prvem koraku poskušamo preveč naenkrat narediti, je velika verjetnost, da bomo zapadli v strah pred izgubo, da bi zapadli v nek občutek navezanosti na stvari, ki jih mogoče ne bi hoteli spustiti, pa bi jih predolgo vlekli s seboj. Ko ne bi bili več srcem zraven, lahko bi šlo pa tudi za ta vidik, o katerem smo zadnjič zelo veliko govorili, torej ta vidik neprizemljenosti, vidik zanikanja realnosti. Če bi se počutili nemočni, ko bi bil čas za spremembo, potem se nam v tem obdobju zlahka zgodi, torej v obdobju tega prvega koraka, ko je ta želja v nas močna, se nam lahko zlahka pripeti, da začnemo zanikati materialni zunani svet, ker v njem vidimo oviro, zakaj ne moremo koraka naprej. Naprimer, ne morem pustiti službe, ker potrebujem plačo. To je zelo življenjska situacija, ampak vidite, namen prvega koraka ni, da razmišljamo tako daleč. Namen prvega koraka je zgolj in samo, da ugotovimo, kakšno spremembo bi si želeli, torej s čim bi želeli končati in kaj bi namesto tega raje in v bistvu še mogoče zakaj. Zapravi, to je cilj prvega koraka. Zdaj vas bom pa že vključila kar v pogovor, ker največ boste imeli, od spet bom rekla od naših teh pogovorov, če boste razmišljali zraven, če boste sami prihajali do zaključkov, do nekih predlogov in vas bom zdaj vprašala. Torej, ste v situaciji, ko veste, česa ne bi več, ko veste, kaj bi namesto tega raje, veste tudi, zakaj bi to raje, ampak ne veste pa kako. Ne veste, kako bi to počeli, pa predvsem še ne veste niti, na kakšne načine vse bi bilo možno to novo, to, kar bi raje, na kakšne načine je to možno početi. Kaj vam ostane, v čem je, kje vidite rešitev? Kaj bi se vam zdel nekak logičen naslednji korak? Veste, česa ne bi, želite si spremembe, veste, kaj bi namesto tega raje, to je še vse prvi korak. Veste, zakaj bi rajši neko spremembo, ne veste pa, na kakšne načine vse bi lahko do tega prišli. Kaj bi lahko bil logičen naslednji korak v tem razvijanju nove situacije v življenju. Da poiščeš vse možne informacije, na kak način bi bilo možno stopiti
Tako je, da poiščeš vse možne informacije. Odlično. Kje pa obstajajo te možne informacije? Da se primerjajo s drugimi, recimo. Tako je, tako je. Vedno, ko smo mi na neznanem terenu, drugi niso na neznanem terenu. Namreč, že to, da dobimo željo po tem, da bi nekaj drugega raje, pomeni, da mora ta stvar obstajati. Se strinjate? Ja. In če to obstaja, in če to ni naše, če nismo mi tisti, torej je nekdo drug. In vidite, to je to logično zaporedje, se pravi, drugi korak je motiviran z željo po občutku navdahnjenosti. In želja po občutku navdahnjenosti, se pravi, da nas nekdo navdahne za nekaj, je seveda povezana z ljudmi, ki so nam v navdih. Torej, v bistvu drugi korak pomeni biti z ljudmi, ki so nam v navdih. In zdaj, a je do tukaj logično? Se strinjate, da če nimamo v sebi, torej če mi ne vemo, vemo kaj bi, ne vemo pa na kakšen način, torej kje bomo to najbolj videli, poglejmo okrog sebe. Zato smo socialna bitja. Zato je biti v družbi, biti obkrožen z drugimi ljudmi, bistvo našega življenja. Zato o sebi v bistvu ne bi vedli nič, če ne bi imeli možnosti primerjanja z drugimi ljudmi. To je vsa filozofija okrog tega, da smo ljudje socialna bitja. Seveda smo. Sej brez tega, se pravim, ne bi imel sistema želja pravzaprav. Želje so pa po mojem trdnem prepričanju tisto, kar nas v življenju vodi naprej, in tudi Džotiš in tudi vedska filozofija, torej te starodavni modreci riši, temu pritrjujejo. Torej, cel sistem, na katerem pravzaprav temelji življenje, kot ta naša, bi rekla, najpomembnejša izkušnja, temelji na tem zaporedju. Torej, drugi korak, če ne veš kako, pejti in poglej. Bom povedala recimo mojo izkušnjo. Davnega leta, zdaj pa tega reže kar nekaj časa, ko sem izstopila iz tega sveta, ne menedžerska, saj sem še vedno menedžer, seveda v svojem sedanjem poslu, ampak pač v tistem, ko sem bila v večjih sistemih, ko se je ta zgodba končala, sva z možem naredila seznam, česa več ne bi počela in kaj bi namesto tega raje. In zanimivo, po parih mesecih sva se znašla v Parizu in sva ob seni gledala ene take male hiške, za katere se je potem izkazalo, da so prodajalne slike olja na platno. In če rečem, iz čistega mira se je potem čez nekaj tednov dni pri mojemu možu porodila ta ideja, je rekel, kaj pa če bi midva delala spletno galerijo. In je bila spletna galerija še en tak umestni projekt, ki sva se ga lotila od pač tistega prejšnjega življenja, da tako rečem, do tega, s čimer pač se zdaj ukvarjamo, ampak dejansko prodaja oziroma postavitev spletne galerije je bila potem, ko sva pogledala tisti seznam, točno vsi pogoji so bili odkljukani. Od tega, da ne zaposlujeva ljudi, do tega, da je posel na računalniku, da ni vezan na delovni čas, da je razlika v ceni večja, kot je bila prej, ko sva bila v turizmu, in kar nama je bilo še zelo pomembno, da gre za produkt, ki bo ljudem všeč. Da se ne ukvarjamo z nečem, kar mogoče ni všečno, ni lepo na pogled. In evo, vidite, recimo, to je bil tak tipičen primer, drugi ljudje. Drugi ljudje so
se ukvarjali s tem, so risali in so prišla na to idejo. Skratka, vedno, ko smo v tem prehodu iz prvega naprej, iz prvega koraka naprej, ko ne vemo, na kakšen način bi lahko prišli do tega, kar je pač naša nova želja, vedno se ozremo okoli drugim ljudem. Vedno bomo dobili idejo, kako se tega lotevajo drugi. Mogoče prva ideja ne bo najbližje temu, mogoče bo več idej prišlo, ampak če bomo vedeli, v kaj smo naravnani, bomo na koncu prišli do tega, kar nam bo najbolj padlo v oči. Torej, zdaj smo ugotovili, vidite, zelo enostavno. Drugi korak, bodi z ljudmi, ki so ti v navdih. Zdaj pa se bom pa vprašala, kdo nam je lahko v navdih? A so nam v navdih ljudje, ki so imajo ali počno stvari, ki nam niso všeč. Ne. A obstajajo ljudje, ki skozi naše oči, v naših očeh, pač niso takšni, kot bi nam bilo všeč, ne počno ali pa nimajo takih stvari, ki bi nam bile všeč in ne počno stvari, ki so nam všeč? Seveda, da so. In kaj pa, če so? Ne bomo iskali njihove družbe. Ne bodo nas mogli oni navdihniti, bodo pa lahko navdihnili koga drugega. Zato ima vsak svoj zorni kot gledanja, gledamo skozi svoje oči. A ne? In to je pomembno. In torej, če se zdaj obrnemo k odnosom, ker smo rekli, torej k odnosom, k naravi obdobja, ker smo rekli, po eni strani se zdaj pogovarjamo o tem logičnem zaporedju korakov, po drugi strani vam pa pomagam razumeti oziroma vas seznan s tem, kakšne informacije so nam še dodatno na voljo. A ne? In torej, če še za mečkan ostanem pri tem prvem delu, mislim, da je lahko veliko olajšanje že ob tem, da vemo, da obstajajo razdelani koraki in da vse, kar nam je treba, je, da jih poznamo, razumemo, kaj kakšen korak v bistvu pomeni in da ne prehitevamo, ampak da enostavno poskrbimo ob pravem času za vsak korak. In glejte, v tej filozofiji tega ob pravem času za vsak korak, tukaj se skriva ali pa tukaj je zaobjeta ta miselnost, da je cilj pot. A ne? Življenje ni postavljeno, življenje se ne odvija linearno, ampak ciklično. Se pravi, življenje ne poteka tako, da bi mi zdaj mogli čim prej priti do nekega cilja. Ampak obratno, da lahko za vsako svoje življenjsko obdobje, praktično za vsako obdobje v svojem življenju, razumemo, katera želja je v ozadju, kako nas motivira, kakšnim ravnanjem in kaj je za nas tisto, kar je smiselno početi, da bomo ob vsakem tem koraku na cilju. Kaj to pomeni na cilju? Kaj je cilj v življenju? To je pa spet vprašanje za vas. Kaj je pravzaprav najpomembnejši cilj v življenju? Kaj bi vi rekli? Bravo, da smo čim bolj zadovoljni, čim bolj, torej z občutkom zadovoljstva, z občutkom ustvarjalnosti, z občutkom izpolnjenosti, z občutkom osmišljenosti. A vidite, ni cilj čim prej prideti do nečesa. Cilj je, da na poti do tja, na vsakem koraku, vemo, kaj so te podcilji. Se pravi, da razumemo smisel koraka, da razumemo naravo obdobja, da razumemo lastno željo, lastni motiv, da vemo, katero ravnanje nam bo v danem obdobju torej najbolj smiselno. In vsi ti podatki so vsakemu od nas na voljo, na individualni bazi.
Torej, da vemo zaporedje, se pravi, ko imamo obdobje drugega koraka, ne smo rekli, želja nas motivira za ravnanja in za vsako ravnanje obstaja določeno obdobje. Obdobje je vedno povezano bodi si s prvim, drugim, tretjim korakom, skratka, vedno je vezano na enega od devetih korakov, so pa ta obdobja različno dolga. Še enkrat ponavljam od zadnjič. Veste, da je, da imamo mi v življenju, se lotevamo situacij, ki trajajo en dan, se lotevamo stvari, ki trajajo nekaj let, in na koncu koncev seveda živimo svoje življenje, ki traja, kolikor pač traja. Ampak logično je, da so potem tudi koraki tako različno dolgih izkušenj, situacij, dogodkov, početja, različno dolgi. In ko govorim o teh, oziroma ko vam bom govorila o teh obdobjih, vam bom govorila o najdaljšem možnem obdobju posameznega koraka, to je tisto obdobje v našem življenju, ki ga lahko doživimo samo enkrat. Se pravi, a ne? Mi imamo obdobje drugega koraka lahko vsak dan, ampak bo trajal par ur in bo nam bo znotraj tega dneva, nam bo se bomo takrat največ naučili od drugih. V tistem času dneva nam bo nekaj pri neki osebi padlo v oči, ampak ker bo to trajalo, se bomo naučili tudi od te osebe kaj, ampak ker bo to trajalo mogoče urco, dve ali pa še manj, verjetno ne bomo niti zaznali tega. Ampak po drugi strani nam pa v življenju torej obstaja obdobje v življenju, ki traja 20 let. Torej, za življenjsko obdobje drugega koraka pa velja, da je to najdaljše obdobje med vsemi. Poglejte to lepoto življenja. Se pravi obdobju, kjer smo najbolj naravnani k temu, da prepoznamo, da smo usmerjeni, da gledamo okoli sebe lepe stvari, všečne stvari, umetniške stvari, stvari, ki nas navdihujejo. Temu je namenjeno najdaljše obdobje našega življenja, 20 let. Lahko začnemo z njim življenje, lahko ga doživimo sredi življenja, lahko z njim zaključujemo življenje. Če imamo malo krajše življenje, torej krajše od 120 let, ga morda ne bomo v polnem številu let doživeli, ampak vedno, ko je to obdobje izpostavljeno, velja naslednje. Motivirala nas bo želja po občutku navdahnjenosti. Ta želja nas bo vodila k temu, da bi želeli biti obdani z ljudmi, ki so nam v navdih. Kar z drugimi besedami pomeni, to je obdobje v našem življenju, ko nam bodo odnosi najpomembnejša stvar v življenju. Zdaj boste morda rekli, in to upravičeno, odnosi so vedno pomembni, res je. Ampak je obdobje, ko so še bolj pomembni, v čem se to pokaže? To se pokaže v tem, da ne glede na to, ali se takrat mogoče ukvarjamo s šolo pa študije, ali mogoče gre za obdobje, ko najbolj gradimo kariero, ali gre mogoče za obdobje, ko se razbremenjujemo obveznosti in bolj gledamo na to, kako bi imeli čim več od življenja. Torej, ne glede na to, v katerem tem obdobju smo, bo naše zadovoljstvo vedno najbolj povezano z ljudmi in odnosi v našem življenju. Torej, tudi če, recimo, da pridejo k meni na svetovanje ljudje, ki so v tem obdobju, in so takrat mogoče najbolj angažirani, njihovo vprašanje na svetovanju bo povezano z njihovo kariero. Ampak brez da mi povejo, že lahko na podlagi pač Džotiša vem, da bo vprašanje tako ali drugače se naslanjalo na odnose in bodo rekli,
Zelo si želim neko spremembo v službi, morda tudi menjavo službe, ker so odnosi nemogoči. Ali pa seveda obratno, bodo pa ne bo vprašanje v tem smislu menjave, ampak bo pogovor o tem, kako lahko na delovnem mestu še bolj, še več naredijo, še bolj napredujejo, ampak zagotovo bo njihovo delo na tak ali drugačen način povezano z odnosi. Morda bodo sami pri sebi vedli ali pa izvedli od mene, da imajo naravni občutek za delo z ljudmi, da lahko več dosežejo, če bodo še mal več svoje pozornosti namenili sodelavcem odnosom. Skratka, zdaj sem pač to kot primer povedala, ampak ko govorimo o obdobju drugega koraka, pomeni, da gre, sploh če rečem življenjsko obdobje, pa imam s tem v mislih ta najdaljši čas tega obdobja v življenju, 20 let, za 20 let gre, torej govorim o tem, da je, da smo po eni strani v obdobju, ko iščemo navdih pri ljudeh, ko nam bo zelo pomembno, da bomo znali v svojem življenju zadržati tiste ljudi, ki nas navdihujejo in jih pritegniti, oboje, zadržati in pritegniti. A sem vas jaz že spraševala, siguran že kdaj, centrifugalna, centripetalna sila delovanja, a smo o tem že govorili? Ker vedno dam ta primer, čakajte, da se moram na to spet osredotočiti. Centrifuga vrti iz sredine navzven, a je? A je centrifugalna sila, sila privlaka? Dajmo reči, da je, če sem se zmotila, pa Bog pomagaj. Ampak hočem s tem povedati, a ne, da ko smo v tem obdobju, želimo, nam je naravno, da delujemo s privlakom, nam je naravno, da privlačimo k sebi in želimo tudi doživeti ta občutek, da smo zmožni in pritegniti k sebi ljudi in jih zadržati ob sebi. Tiste ljudi, ob katerih čutimo navdih. In evo, glejte, tako preprosta je v bistvu zgodba, o kateri je napisano zagotovo daleč, daleč, daleč največ knjig, največ pesmi, največ filmov posnetih, pa na drugi strani tudi največ življenjskih dram doživetih. Ampak v resnici gre preprosto za to, da so odnosi, v katere vstopamo, osnovni motiv za vse naše odnose je želja po občutku navdahnjenosti. In ta nas motivira, torej da zadržujemo odnose, ki so po naših merilih, nam navdih in vstopamo, torej gradimo takšne odnose. In Jyotish pravi, tri vrste odnosov poznamo. V osnovi gre za tri vrste odnosov in sicer so to odnosi, v katerih se primerjamo s drugimi, odnosi, v katerih se bodi si, obe besedi sta v redu ali dopolnjujemo ali v bistvu nadgrajujemo in odnosi, ki počivajo na sodelovanju. Torej v odnosih, kjer gre za sodelovanje. Zelo normalno je, da dlje kot nek odnos traja, bolj zanesljivo je šel čez vse tri vrste odnosa. In druga stvar, ki je tudi zelo zanesljiva, torej tisti odnosi, ki temeljijo na sodelovanju, imajo najdaljšo možno dobo trajanja. Se pravi, v bistvu je mišljeno, da se odnosi razvijajo od faze primerjanja preko dopolnjevanja oziroma nadgrajevanja k sodelovanju. A vidite, in te tri vrste odnosov poznamo.
kaj lahko, kakšni podatki so nam vsem na voljo. Vemo, kdaj bo prišlo v našem življenju obdobje, ko nam bodo odnosi res v ospredju, ko bo zadovoljstvo v naših odnosih ključno merilo zadovoljstva na splošno z našim življenjem. Katero koli področje že bo takrat v ospredju, ampak zadovoljstvo v odnosih bo merilo zadovoljstva v življenju. Torej, vsak od nas lahko ve, kdaj bo to obdobje v kosu najbolj izraženo, in ko pravim v kosu, torej sem že prej rekla 20 let, in kdaj bodo tudi druga, krajša obdobja, ampak tudi ko gre, ko so na vrsti krajša obdobja, je to lahko 2-3 leta. Torej, to so kar omembe vredne dolžine obdobja v našem življenju. In kar je zelo pomembno naprej, za vsakega od nas obstaja podatek, kako močno bomo to željo izrazili. Se pravi, odnosi so nam pomembni, ker preko njih prihajamo do navdiha. Ampak nismo prišli na ta svet vsi z enako močno izraženo željo. In zelo dragocena informacija je, če ta podatek imamo. Ker preprosto se mnogokrat tega ne zavedamo. Enostavno, če smo mi že od nekdaj, mislim, če sami sebe poznamo ali pa se vidimo v tej luči, da smo bolj oseba, ki bolj čaka na povabilo drugega. Niti ne razmišljamo o tem, da bi lahko ravnali tudi drugače. Prepričani smo, da pač tako je, da so drugi ljudje tisti, ki naj bi nas odkrili. Ampak, a ne, če mi ne pokažemo, a veste, vedno so odnosi zgodba dvosmerni promet. Tako kot mi želimo biti navdahnjeni od drugih, tudi drugi želijo biti navdahnjeni od nas. In vsi imamo v sebi nekaj, kar je lahko navdih drugim, če to tudi izrazimo. Če pa tega ne izražamo, ker bodi si niti se ne zavedamo tega, ker smo mogoče tudi odraščali v okolju, kjer se to ni posebej izražalo. Zdaj pa spet, zakaj smo odraščali v takem okolju? Ker je naša želja, ta želja po občutku navdahnjenosti, morda do te mere šibka, da smo bili na ta način vibracijsko uglašeni z okoljem, kjer poudarjanje privlačnosti, všečnosti, lepega, ugodnega v življenju ni pomenilo vrednote. Preprosto se to ni počelo. Kolikrat so vam v življenju rekli, da ste lepi, da ste privlačni, da lepo zgledate. A so vam to govorili v življenju? A, kaj ta smeh zdaj pomeni? Vsi se smejemo z mano vred. Včeraj smo se to pogovarjali in ugotovili, da ne. Da se o tem sploh ne pogovarjamo. A ni res? A veste? In potem enostavno, ampak nikoli ni nič zgubljenega. Zato je prva stopnja v odnosih primerjanje. Tudi, če nam drugi niso povedali. Ampak mi se lahko primerjamo. In kje se primerjamo? Primerjanje vedno temelji na razvijanju veščin. Vsak to pa gremo skozi otroštvo, pač nekaj počnemo, karkoli počnemo, vemo, v čem smo boljši od drugih, pa slabši od drugih. A mi dlje skočimo z mesta ali manj skočimo z mesta? Ali nam gre matematika boljš ali nam gre slabš? Se pravi, to primerjanje, ki je osnova za to, da mi pri sebi prepoznamo, v čem smo mi dobri. In torej ta prvi temelj v odnosih je primerjanje. In če smo mi rojeni, bodi si torej šibko to željo po navdihu, bi nam mogoče
bi nas bilo mogoče strah pred izpostavljanjem, bi mogoče, ali pa obratno, če je pa ta želja zelo močno izražena, bi pa morda namesto tega, da se mi, ko se primerjamo z drugimi, v bistvu razvijamo pri sebi svoje danosti, svoje veščine, bi mogoče namesto tega zapadali v izčrpavanje, ker bi poskušali bodi si se dokazovati pred drugimi ali pa morda celo premagovati drugimi. In ta podatek nam je na voljo. Prosim, Marta. Razmišljam zdaj o tem tudi, da tudi mi težko izrazimo, bom rekla, priznanje, občudovanje drugega. Naprimer, ne, ker v bistvu mi nismo bili tega deležni in tudi tega ne znamo potem. A vidite? Ampak, a ni enostavno? Evo, Marta, joj, ampak se to danes ne bo objavljeno. Krasno frizurco imate. To vas gledam že čist skus. Ja, zelo vam pristoji. Ampak evo, noben problem ni povedati kaj lepega človeku, a ne? V tem smislu. Ampak sam ozavestiti je to treba. Ozavestiti, da nam mogoče ljudje niso takih stvari govorili, ne ker ne bi mislili, da nekaj ni pri nas. Ampak preprosto to ni bilo v navadi. Velikokrat pač premalo mogoče dajemo poudarka na to, ampak hočem reči, vse se lahko spremeni. Vedno lahko začnemo mi, a ne, če prepoznamo, vidimo, kaj nas navdihuje pri drugih, lahko sami postanemo vir navdiha za druge. In pravim, življenje je vedno gre na tak način. A ne? In ta zdrava tekmovalnost, kaj to pomeni zdrava tekmovalnost? Torej primerjanje, katerega cilj ni dokazovanje pred drugimi. A veste, če mi zapademo v to dokazovanje pred drugimi, to je nikoli končana zadeva, vedno se bo našel nekdo, ki nas bo še prekašal. A ne? In to je lahko izčrpavanje. Mi vedno, ko se primerjamo z drugimi, že Džoti že v osnovi pravi, a ne, primerjamo se z ljudmi, ki se vsaj v slovenskem jeziku začenjajo na so. Sorojenci, sodelavci, sosedje, sovrstniki, se pravi ljudje, za katere smatramo, da imamo, da nam je nekaj skupnega, v čemer se lahko primerjamo. Za ljudi, ki so močno, ki so v naših očeh nad nami, toliko boljši od nas, da so nam vzorniki, tukaj tam ne gre za primerjanje v smislu, da mi poskušamo pri sebi razviti danosti, veščine, ki jih vidimo pri drugih. To je drug odnos. Se pravi, primerjanje nam daje ta dober občutek, navdiha, da vemo, česa smo zmožni sami. Kaj je nam dano, nam prirojeno, česa smo sami zmožni. Drugi, in se pravim z Džotišem, dobimo informacijo, torej še enkrat, kdaj bo to obdobje v našem življenju polno izpostavljeno, s kakšno željo po navdihu smo prišli na svet, v kakšne situacije, to je predvsem pomembno, v kakšne situacije bi nas ta naša želja lahko pripeljala, ko gre za odnose med ljudmi in seveda, če, ko to vemo, a ne, ni več nobenega razloga, da ne bi tega spremenili. In če mi spremenimo pri sebi, to vedno, se veste, vedno, ko spremenimo nekaj v sebi, smo s tem od znotraj dobili nadzor nad zunanjimi okoliščinami. Mi nikoli ne moremo imeti nadzora nad odnosom navzven. Ker kaj bi to pomenilo? Če bi mi hoteli imeti nadzor nad nekim odnosom navzven, bi to pomenilo, da hočemo imeti nadzor nad drugo osebo, nad tisto osebo, s katero smo v odnosu. Edino to bi lahko pomenilo, imamo nadzor nad odnosom. Ampak mi smo zdaj se že, a ne, toliko pogovarjali, da vemo, da mi nad drugimi ljudmi v resnici ne moramo imeti nadzora. Mi lahko sicer vplivamo na odnos,
ne moramo pa spreminjati drugih ljudi. A je to, a smo to razčistili? Ali so okrog tega še kakšne dileme? Smo, a ne? Torej, vedno navznoter, mislim, od znotraj navzven. In ko gre za odnos, mi se moramo spremeniti. V tem prvem temelju odnosa, ne? Če imamo mogoče to željo na tak način izraženo, da bi nas bolj mogoče pripeljala v tekmovalnost z ljudmi, a ne? Seveda lahko to spremenimo, da vemo, da ni namen odnosov premagovati in se dokazovati pred drugimi, ampak pred seboj. Ker ko smo mi v dobri koži, ko mi vemo, kaj nam dobro gre v življenju, smo seveda bolj samozavestni, bolj se počutimo v svoji koži, bolj smo zadovoljni s seboj in zdaj je samo še retorično vprašanje, kdo je lahko drugemu v večji navdih? Zadovoljna oseba ali nezadovoljna oseba? Retorično vprašanje. Ja, seveda, zadovoljna oseba. In vidite, prvi pomembni vir tega zadovoljstva, ki vodi potem v to zgodbo, da smo mi navdahneni, torej mi od sposobnosti drugih in mi s svojimi sposobnostmi potem lahko v navdih drugim, je faza primerjanja. Naslednja faza, ta je pa res pomembna, je faza dopolnjevanja oziroma nadgrajevanja, kakorkoli hočete temu reči. To je pa zelo značilno za torej to nikoli končano temo partnerskih odnosov. Ko enkrat razumemo, da je osnova partnerskih odnosov ne to, da nas bodo drugi osrečili, ni osnova partnerskih odnosov to, da se bomo počutili vsi ti lepi pridevniki, razumljeni, cenjeni, spoštovani in tako naprej, veste, a ne, ja, seveda, to si želimo, ampak to je posledica dobrega odnosa, ne pa povod, ne pa merilo dobrega odnosa. Torej, ko mi enkrat vemo, kakšne so naše kvalitete, seveda, a ne, ves čas tudi v odnosu do sebe delujemo skozi primerjanje. Ne pozabiti, odnos do nas samih je najpomembnejši odnos, ki ga lahko imamo v življenju in tudi v tem odnosu. Gremo skozi vse te tri faze odnosa in je torej primerjanje prva faza, se pravi, mi se primerjamo, vemo, aha, v teh stvarih smo dobri, ker se primerjamo z drugimi in vidimo, da smo, imamo, zmoremo, po naših merilih smo pač dobri. Ampak krati, ker se primerjamo, vemo pa tudi, katerih lastnosti pa nekako ne prepoznavamo pri sebi. Se pravi, so stvari, ki jih prepoznavamo in s pomočjo drugih izboljšujemo, treniramo, dvigujemo kvaliteto in so stvari, ki jih opažamo, ki jih cenimo, ki si jih želimo, ampak ocenjujemo, da jih mi pri sebi preprosto nimamo. Recimo, zelo pogosto bodo ljudje rekli za sebe, da so bodi si zelo realni, nekdo drug bo pa smatral sebe za zelo umetniškega. Pa bo to precej v različnem, torej različna kvaliteta tega pogleda. Se pravi, tiste stvari, za katere bi ocenjevali, da nam bodo v življenju zelo prav, ne da nam bodo prav prišle, ampak da nam bodo zaokrožile življenje. In hkrati menimo, da jih mi pri sebi nimamo, da ni to, kar bi mi lahko ustvarili v svojem življenju, to je povod oziroma to je tisto, kar nas navdihuje pri ljudeh, ki jih smatramo oziroma so naši kandidati za partnerski odnos. To je druga, torej druga kvaliteta odnosov, se pravi, tam, kjer čutimo manko pri sebi ali pa mislimo, da imamo manko pri sebi, to želimo dobiti z drugimi ljudmi v svoje življenje. Torej, ne kupidova puščica,
to imamo v knjigi napisano, a ne, Kupidove puščice nam ne sproža čudovita privlačnost različnosti. Zakaj mislite, da ne? Kaj je argument temu, da ne more biti ta čudovita privlačnost različnosti temelj, dolgoročni temelj odnosov? A mi skozi odnos s časoma bolj ali manj vidimo različnost z našimi partnerji? Bolj. Kaj si rekel? Bolj jo vidimo. A to deluje, a to povečuje Kupidovo puščico ali jo mogoče malo v drugo smer obrača? A ne, se pravi, kaj hočem povedati. Tisto, kar se nam je pač na začetku zdel res tako zelo super, ker je to naša boljša polovica. Zdaj smo pa mi dobili s to drugo osebo v svoje življenje točno to, kar se nam je zdelo, da nam manjka, in zdaj je naše življenje tako celostno, krasno, čudovito, popolno, to je še najboljša beseda, popolno v naših očeh, tako kot so naši partnerji popolni v naših očeh na začetku. Ampak dlje, ko smo skupaj, bolj prepoznavamo to različnost kot tečnobo, kot nekaj, a ne, kar bi nas lahko začelo razdvajati, razen, če poskrbimo za to, da nas ne. Izvolite, Marta, ste hotela nekaj reči, ne? Ja, zdaj ne vem, koliko tukaj tudi, bom rekla, neka vibracijska skladnost vpliva, tudi verjetno, ne? Če govoriva zdaj v tem kontekstu, v tem smislu o vibraciji, kot vam jaz razlagam, se pravi prav dejansko kot ta obstoječi del naše narave, tisti del, ki preko katerega smo mi uglašeni na določene ljudi, absolutno. In to je to, če mi vemo in lahko vemo, s kakšno naravnanostjo glede te želje po navdihu, ki se manifestira skozi odnose z ljudmi v našem življenju, več, ko imamo podatko o tej svoji naravnanosti, bolj lahko predvidimo, k kakšnim osebam nas bo to peljalo. Ampak to je to, a ne? Ampak v osnovi pa vedno velja, a ne, recimo, na voljo nam je podatek, a smo mi ljudje, ki smo zelo ustvarjalni v smislu postavljanja ciljev, pa si zato želimo na drugi strani bolj osebo, ki je zelo praktične narave in zna poskrbeti za izvedbo ciljev. Smo mi bolj vizionari, bomo ob sebi zelo želeli imeti nekoga, ki mu bomo rekli, da je praktična oseba, realist, tisti, ki zna izvedbeno stvari speljati. A ne? Če smo mi recimo zelo v posvetni vidik življenja naravnani, da znamo zelo poskrbeti za te materialne dobrine, nas bo na drugi strani zelo navdihovala takšna umetniška duša, za katero bomo rekli, da je v svojem svetu, ampak ta svet se nam bo zdel čudovit, ker je zelo drugačen od našega. Pravi, to je to, a ne? Mi lahko s pomočjo džotiša, s pomočjo informacij, ki so nam na voljo, ki so mimo grede vsem dostopne, vsak se jih lahko nauči, seveda, brez, ne glede na predhodno izobrazbo, ampak hočem reči, da ne, te dragocene informacije so nam na voljo, da mi v bistvu ne samo, da ostanemo pri tem, da rečemo, ta oseba nam je padla v oči, ampak da točno vemo, zakaj nam je padla v oči. In kaj je zdaj ključnega pri tem tipu odnosov? Da se mi zavedamo, da so naši partnerji najboljša priložnost za nas, da mi pri sebi razvijemo kvalitete, za katere bi prej rekli, da smo svetlobna leta od njih. Namreč, ko mi razvijamo neke kvalitete pri sebi, ta različnost ni več takšna različnost, da bi bila moteča, ampak postane most za naslednji korak, to je za sodelovanje.
Se pravi, na tej bazi, se pravi, ko se ta različnost zmanjša, ampak zmanjša se zato, ker smo mi pri sebi razvili tisto kvaliteto, ki nam je na začetku prišla skozi drugo osebo, ampak ravno skozi to ali pa s pomočjo te osebe smo seveda videli, kako se ta oseba tega loteva. In ko mi to pri sebi razvijamo, nam tiste stvari, ki bi nam lahko postale pa moteče, recimo prvi primer, ki sem rekla, recimo, da smo mi bolj takšni vizionarski, ustvarjalni ljudje, vleče nas pa k takim praktičnim ljudem, ki po eni strani znajo zelo poskrbeti, da so vizije tudi manifestirane, ampak po drugi strani bi jim pa mi znali sčasoma očitati inertnost, očitati preveliko zaskrbljenost, očitati to, da preveč razmišljajo o tem, kaj vse bi lahko šlo narobe, ker je to druga plat narave takšne osebe. Všeč bi nam bilo, da bi stali za tem, da izpeljejo našo idejo, takrat ne bi se ukvarjali s tem, da so mogli zato marsikaj razmisliti, kako to narediti. Potem bi nas pa začeli motiti, da niso z nami tako ustvarjalni sprem v tem novih in novih in novih idej, ker bi jih to spravilo v nelagodje, ker nova ideja bi zanje pomenilo novo delo, zanje bi to pomenilo nove obveznosti, novo negotovost. In jim to ni blizu v naravi. Če se pa mi en od drugega naučimo, se pravi mi kot bolj vizionarski ljudje, da se naučimo, da ideja, za katero računamo, da jo bo nekdo drug naredil, ni prav velik vredna, dokler je mi ne znamo razložiti, približati drugim na tak način, da bi drugi sami videli v tej ideji, da je tudi njim dobra. Se pravi, a ne, smo tudi mi postali bolj praktični, bolj smo razmišljali tudi o izvedbi, tudi o tem, koliko so te ideje v resnici, v praksi izvedljive, ker edino na ta način bi jih znali potem tudi razložiti tako, da tudi drugi lahko presodijo, a so njim v redu ali niso v redu. Se pravi, smo avtomatsko za spoznanje šli bolj v praktični, bolj v ta realni vidik. Ne zaletavamo se več v sto idej, ampak prevzamemo mogoče nekaj in to tistih, o katerih bolj razmislimo tudi v smeri izvedbe. Po drugi strani pa druga oseba lahko ob nas ugotovi, da ni treba, da se drži ene in iste stvari v življenju, zato ker je to najbolj domača, zato ker je s tem najmanj tveganja povezano, da včasih zamenjati službo, preselce, nekaj novega narediti, a pomeni novo kvaliteto v življenju, ne samo obveznosti in obremenitve. In vidite, ko postanemo na tak način boljši sogovorniki v življenju, potem smo svoj odnos pripeljali do tretje faze in to je faza sodelovanja. A ne? Zdaj sem povedala, kako se odnos razvija skozi te faze, ampak lahko je pa seveda tudi situacija, ko je celotno to naše obdobje, za katerim stoji želja po občutku navdiha, se izraža skozi iskanje ljudi, ki bi nas navdahnili, da bi mi v bistvu izpeljali svoje največje ambicije v življenju. Lahko bi se s tem ukvarjali. In spet, a ne, na voljo nam je informacija, ali bomo s to svojo željo po navdihu bolj nagnjeni k temu, da se bomo zavedali svojega prispevka v nekem skupnem projektu z nekom in bomo vedli, kaj dajemo in vedli tudi, kaj lahko pričakujemo od drugih, ali bomo pa lahko
velik del svojega življenja zelo razočarani v odnosih, ker se nam bo zdelo, da ljudje, ki jih potrebujemo za neko uresničitev neke svoje ambicije, nam ne dajo tega, kar bi mi smatrali kot nujno potrebno. In bi se ves čas čutili odvisne od podpore ljudi, ki v naših očeh pomenijo za nas ključni dejavnik, da bi mi nekaj lahko izpeljali tako, kot bi si želeli. Se pravi, a vidite, lahko to obdobje preživimo tako, da razvijamo svoje kvalitete, morda preko športa, morda preko, ni pomemben, ampak bomo po eni strani videli, kako napredujemo v svojih veščinah, talentih, danostih, ali pa torej na drugi strani se izgubili v dokazovanju pred drugimi in mogoče celo želi po premagovanju drugih. Ampak v igri bodo odnosi. V drugem primeru bi se nam lahko zgodilo, torej, da smo po eni strani lahko razvijamo zelo izpolnjujoč odnos dopolnjevanja, ali pa zelo boleč odnos, bolečo izkušnjo, ki bi šla v smeri, da ne moremo, da smo odvisnosti od ljudi, za katere bi mislili, da edino prisotnost teh ljudi lahko naredi naše življenje zaokroženo, celovito, popolno. In vsi težimo k tej popolnosti. Veste, kako je s popolnostjo? Nikoli jo ne moremo doseči, ker je vedno lahko še bolj popolna popolnost, vsi pa težimo k temu. Torej tretji odnos, tukaj, če bi spet, lahko bi se nam to življenjsko obdobje pa odrazilo na področju, kjer bi želeli izraziti svoje ambicije, torej tam, kjer se nam zdi, da smo najboljši, ampak to vedno lahko naredimo v družbi drugih ljudi in bi šlo to obdobje, torej bodi si v sodelovanje z ljudmi, s katerimi lahko sami doprinesemo pomemben delež, skupaj pa naredimo še več, ali pa na drugi strani grenka izkušnja, razočaranje v smislu, da se nam ne odprejo ta prava vrata, da nekako ne pridemo do pravih povezav, pravih ljudi, pravega sodelovanja s pravimi ljudmi. In torej, v čem je zdaj ta dragocenost informacij, ki so na voljo, torej Džotiša, vnaprej lahko to vemo. Vnaprej vemo, kam bi nas lahko ta naša začetna naravnanost peljala, da lahko zlasti pred pomembnejšimi obdobji, torej ko vidimo, da bodo odnosi nekaj let ali pa celo 20 let, glavni razlog za naše zadovoljstvo, da seveda potem lahko to spremenimo. Da se zavedamo, zlasti, ko gre za te partnerske odnose, da ne čakamo na to, da nas osrečijo drugi, ampak da v sobivanju z drugimi, ob tem, ko sami pri sebi gradimo stvari, ki so nam pomembne, sebe osrečujemo. In spet gre za to klasika. Nezadovoljna oseba ne more biti navdih nikomur drugemu, razen osebi, ki je še bolj nezadovoljna od nas. Se strinjate? Zdaj si pa predstavljajte, na kakšni bazi je zgrajen odnos, kjer se dve nezadovoljni osebi, torej ena je bolj v očeh drugih, kjer se taki dve osebi povežeta. Formula za zagotovo neuspešen odnos. Vse je v naših rokah in v naših glavah, in torej več kot imamo informacij, lažje živimo, zato sem današnji pogovor začela, na kaj lahko najbolj v življenju računamo, in zagotovo je odgovor na svojo pamet. To je najbolj tisti del, neodtuljivi del nas, ki ga lahko ves čas gradimo,
ne, se veste, telo je minljivo, je snovno, misli in znanje je seveda v obliki misli, to pa lahko samo povečujemo, samo dograjujemo lahko in obnavljamo. In zato se mi zdi to res nekaj, na kar največ lahko računamo. Tako da, evo, zdaj sem spet jaz malo povzela besedo, imate kakšno vprašanje ob tem, ko zaključujemo današnji pogovor? Ja, koliko nas ima sprejet kompliment? Iz tistega, da jih ne dajemo, mislim, predvsem vsi smo več navajeni kritikati, tako kar pa pohvalo ali kompliment. Res je. Koliko nas jih je pa, in iz tega ven, potem koliko nas pa zna sprejeti to. Res je. Kompliment, res je. Pohvalo, da... Ja, evo, naj bo to vsem, mogoče... ker to je spet eden od takih vprašanj, ki niso toliko za odgovor, kot za razmisliti o njem. A ne? Res, zagotovo. Ogromno ljudi poznam in sama sigurno, vsaj sem sodila med njih, ko je vedno, če je bil kompliment, je bilo vedno, a je to resno? A je to iskreno? Ali pa še celo mogoče, kaj pa hoče od mene? Kaj se skriva za tem? Kakšen namen, kaj hoče od mene zdaj s tem? Tudi to je bilo. Tako da zelo na mestu vprašanje. Evo, Nataša je napisala, po šoli pri Mateji se naučiš dejati in prejemati komplimente. Me veseli. Torej, za tiste, ki še niste bili v moji šoli, bom pa zdaj to izkoristila. Res vas lepo, lepo vabim, da se nam pridružite, vpisi v 21. generacijo potekajo. Sej veste, ja seveda, vsak svoje hvali, moj starata je rekel, vsak berač svojo malho hvali, ampak res stojim za tem, da je to življenjsko znanje, da je to res oprema, bolj vredna od marsi česa drugega. Ne, tako da boste videli, skozi vsakega od teh korakov bomo se tudi bomo naslovili kakšen psihološki vidik. Zadnjič je bilo vprašanje navezanosti, nenavezanosti. Zdaj ob danes smo šli skozi odnose. Vidite, kako v bistvu so te stvari res enostavne, jih je pa treba razumeti. Potem, če imamo še te informacije, ja res ne vem, kako bi lahko bili še boljši opremljeni za življenje. Pa tako, kot sem vam zadnjič enkrat napisala, nikakor ne mislim, nikakor ne, da se v življenju komorkoli cedita med in mleko. Ne, življenje nam prinaša različne situacije, zakaj? Ker tudi, če mi danes spremenimo marsikaj, učinke preteklega delovanja, ne moramo preklicati. Življenje je pač preplet preteklosti, sedanjosti, prihodnosti. Ampak ne glede na to, kakšni so učinki, s pravim znanjem vedno lahko najprej v prvi fazi se ognemo trpljenju. Tukaj imamo Budov stavek, Buda pravi, je rekel, bolečina je danost, trpljenje je izbira. Jaz mislim, da je imel to v mislih, to je moje mnenje. Torej, kar se tiče sedanjosti, gre za to, da lahko se ognemo trpljenju. Ko pa enkrat razumemo še ta vibracijski vidik zraven in celo znamo, celo imamo podatke o tem, s kakšno frekvenco oziroma s kakšno vibracijsko kodo, matrico smo na svet prišli, potem pa seveda lahko na ta način zelo zavestno, torej od znotraj prevzemamo nadzor tudi nad svojimi okoliščinami za v prihodnje. In kaj bi hoteli še več? Hvala, Alen. A lahko to ponoviš, prosim? Okay. Temu se reče, ponudiš prst, pa zagrabim roko, a ne? No, sej, lejte, toplo vabljeni, da ne bom zdaj vam
ker smo že šli preko ure, torej naslednjič nas čaka tretji korak in to je korak povezan z ustvarjalnostjo in se mi zdi zelo tudi pomembno, ker prevečkrat se srečujemo v življenju s tem, da nimamo ciljev, ker mislimo, da če nimamo takoj odgovora na to, kako ga bomo dosegli, ga je najboljš kar opustiti in s tem naredimo zelo, zelo veliko napako, o tem pa več prihodnič. Tako. Torej, instant rešitve, ne? Kako? Instant rešitve. Oprosti, nisem te razumela. Instant rešitve. Instant rešitve. Instant rešitve. Torej, cilji so zelo pomembni, o tem bomo govorili naslednjič. Danes pa za vsak slučaj še enkrat, torej tega, kar je bilo na Zoomu, ne boste našli na spletni strani, ker nismo streamali in posnetek, tisti, ko dobim, ko je tak format, se veste, ko je napisano, to bo jutri ali po jutrišnjem na voljo, prej žal ni možno, ker tehnično ni izvedljivo. Tako da za danes en lep morski pozdrav, kjerkoli ste in do snidanja prihodnič. Lahko noč, lep večer, srečno.